Poslušate podcast Dan pred koncertom. Lepo zdrav, sem Lidija, radijska moderatorka. Sem Primož, glasbeni urednik na Arsu. Pred vsakim koncertom radijskih simfonikov v ciklu Kromatika se v tem podcastu na kratko poglobimo v eno od skladb sporeda. Pogledamo v njeno ozadje in slišimo razmišljanja gostujočih glasbenikov. Tokrat nas na koncertu čaka francoska glasba. Ta četrtek bo na sporedu glasba Emanuela Chabrieja, Francisa Poulenca in Claude Debussyja. Njegove tri simfonične skice z naslovom Morje bodo tudi v središču naše predstavitve. O skladbi sem se pogovarjal z dirigentko Catherine Larsen-Maguire. He obviously didn't want to call it a symphony. Skladbe ni želel imenovati simfonija. Going against the symphonic tradition. Po eni strani je nasprotoval simfonični tradiciji Brahmsa, velikim simfonijam Mahlerja, a v razponu te skladbe, v teksturah, velikosti orkestra je nekaj simfoničnega. The textures are symphonic. It's for a very large orchestra. Debussy je leta 1905 s tremi simfoničnimi skicami, naslovljenimi Morje, sijajno povzel svoj slog. Po eni strani značilno francosko tenkočuten, po drugi strani radoveden in obrnjen k novemu. Debussy je spoštoval klasično tradicijo, a ji ni slepo sledil. Navdušila ga je tolkanska glasba gamelana iz Jave in Balija, a se je uspešno izogibal eksotizmom. Slišal je nove zvočnosti in zanje našel primerne glasbene oblike. Za odkrivanje novih zvočnih barv ni potreboval obsežnih zvrsti in v resnici lahko tudi tri skice, ki sestavljajo Morje, poslušamo kot niz zvenečih miniatur. Skladba ni dolga in večina simfonij ima več kot tri stavke. They're not movements, they're sketches. Zares gre za skice, ne za stavke. Each fragment almost gets developed immediately and it gets extended or gets passed through the orchestra. It doesn't. Igra se z mislimi. Okruške nenehno razvija, podaljšuje v nekaj novega. Orkester si jih podaja. To je zelo drugačen način skladanja. And it is a very, very different way of composing. I mean, it's one of the most modern. Nekateri trenutki še vedno zvenijo zelo moderno. Iskal je nove zvoke, s katerimi bi predajal svoje vtise. There's no better word for it, to convey an impression of something that he wanted to share. Prvi stavek, od zore do popoldneva na morju, se začne z zelo nizkimi kontrabasi, pavkami, nizkimi legami harp. V violončelih in violah se pojavi okrušek melodije. It's all a little bit mysterious there. Melodija se zadržano razvija, vse je zelo skrivnostno. It's still very, very mysterious. And it is just, you can just imagine, it's that moment just before it gets light, just before the sun comes up. Si lahko predstavljamo kot trenutek tik pred sončnim vzhodom. Noč se je končala, sonca še ne vidimo. And then we get further and further. Na to pa se zavemo, da je to začetek prelepega jutra. Of a beautiful morning. Ko govorimo o Debussyjevem morju, se ne moremo dolgo izogibati pojmu, ki ga je Debussy zavračal, a po mnenju mnogih najlažje opiše njegov ustvarjalni pristop, seveda impresionizem. Debussy apparently didn't like the term impressionism, but it really is the best way to describe it. He chose for the cover of the piece, he chose the wave at Kanagawa, this very famous Debussy menda ni maral izraza impresionizem, a za naslovnico tiskane izdaje je izbral slavno Hokusajevo grafiko Veliki val, ki je postala ikonična podoba. I'm sure everyone knows what it looks like. Čeprav Debussyjeva glasba ni direktna usporednica nekoliko starejši slikarski smeri, pa je tudi izbor naslovnice takšen, da sporoča, da tu obstajajo povezave med zvočnim in vizualnim.
Tradicija programske glasbe 19. stoletja se je predvsem pri nemških skladateljih, naprimer pri Listu in Richardu Straussu, razvijala iz želje, da bi se glasba s tonskim podajanjem zgodb izenačila z literaturo, z velikimi romani in pesnitvami, a Debussyju zgodba ni bila pomembna. Zdi se, da so pri njem veliko močnejše povezave med sliko in glasbo, pogledom in poslušanjem. The fact that it's a sketch and not a movement is it's almost something that you look at, but with your eyes of your ears, as it were, of your mind. Ker gre za skice in ne za stavke, se mi zdi, da gre res za nekaj, kar opazuješ z očmi v ušesih, v svojih mislih. Ne gre za simfonične strukture, ki bi jih moral podrobno analizirati, v njih iskati argumente ali strukture. Just let sort of flow over you, like the sea, like a wave and think. Gre za niz podob, ki te morajo nekako preplaviti, kot morje, kot val. In vsak lahko pri tem v svojih mislih najde drugačno podobo slišanega. Zares ne gre toliko za ilustrativnost te glasbe. Če bi Debussy želel realistično ozvočiti morje, bi povsem drugače uporabil tolkala in z njimi morda pričaral šum valov in vetra. Če bi nas skušal prestaviti ob morsko obalo, bi s pihali zlahka oponašal galebe ali kormorane. Namesto morja bi lahko v poslušanju Debussyjevih simfoničnih skic iskali tudi oblake, skladatelj jih je lahko ure in ure občudoval. Ali pa dežele daljnega vzhoda, Debussyjeve značilne lestvice zlahka spomnijo na glasbene tradicije vzhodne in jugovzhodne Azije. Povezavo med podobo z naslovnice morja in zvočnostjo skladbe si lahko razlagamo tudi kot sinestezijo. Gre za pojav v resnici pogosto v francoski literaturi, na primer pri Baudelaireu, ko zaznavanje določenega čutnega področja umetnik poveže z zaznavami drugih čutil. Zato pogosto skušamo z barvami pojasniti zvočnosti. Sinestezija izhaja tudi iz dejstva, da ima človeški jezik omejen besednjak in da pojave, za katere nimamo posebnega imena, poimenujemo s pomočjo različnih drugih čutov. In Debussyjevi zvoki, njegova raba glasbil, kombinacije orkestrskih sekcij, vse to je bilo tako resnično novo in tudi nepoimenljivo. There are some totally new effects that he uses in this piece, which combinations of instruments or ways of playing instruments which give totally new sounds, combining uporabil je nekaj povsem novih učinkov glasbil, njihovih kombinacij, načinov igranja. Instrumentacija se nenehno spreminja, godala nenehno deli na skupine, kar doda zvočno globino, tridimenzionalnost, plastičnost. As it were, and how can I say, more plastic in a way, the orchestration, the use of the orchestra. I was just going to go to my very favorite place. Well, one of my very favorite places. To je eden meni najljubših delov skladbe. The beginning of the movement, you hear this very kind of menacing, the beginning of a storm is the dialogue between the wind and the sea. Na začetku stavka, pogovor med vetrom in morjem, se pojavi grozeča nevihta. Na tem mestu pa se vse umiri. The whole texture subsides and there's a little s trilčkom v violončelih in nizkim tonom roga. And then suddenly this amazing sound. Nenadoma se pojavi ta izjemen zvok, dve harfi s harmonijami. V prvih violinah pa imamo flažolet, visok harmonski zven. And for me it just feels like the sun is just coming out. Kot bi sonce zasvetilo po nevihti ali celo med nevihto. Just a ray of sunlight just coming into the in the first violins. And then there's this na to pihala zaigrajo fantastično, zelo romantično melodijo. Thank you.
Ta celotna tekstura deluje kot fotografija svetlobnega žarka nad morjem, z katerega se umika nevihta. Prečudovito. So beautiful. Debussyjeve vzporednice s slikarsko umetnostjo se prenašajo tudi na nekatere bolj, recimo temu, tehnične plati, tako kot Monetova platna podobe prikazujejo z nejasnimi nanosi barv in tako kot se oblaki v starejših Turnerjevih slikah bolj kot k jasnim upodobitvam včasih nagibajo k barvnim konstrukcijam, tako se tudi Debussy velikokrat odpove pričakovanim elementom, trdni harmoniji, ritmičnemu utripu in spevni melodiji, ter se bolj posveti zvenenju samemu. A kljub neizmerni lepoti tega zvenenja, lahko to pomeni tudi poslušalski izziv. I think you should just don't think too much about it, I think, in a way, to absolutely enjoy the sound pitches that are built up. Let it ob tej glasbi na nek način ne velja preveč razmišljati, ampak je bolje odpreti ušesa in misli. Even, and just imagine whatever you like. I remember I played La Mer actually when in a youth orchestra when I played violin. Ko sem v nekem mladinskem orkestru igrala violino, smo igrali morje, a nisem nikakor našla smisla te skladbe. Do takrat sem igrala strogo klasična dela. A Debussyjevo morje je bilo zame tako novo, da se mi je prav zaradi tega ta glasba zdela zelo težka. Če bi mi nekdo le dejal, naj ne razmišljam preveč in naj le uživam v zvočnih podobah, melodijah, temah, zvočnem prostoru, bi mi bilo veliko lažje stopiti v stik s skladbo. Zato bi zdaj rekla samo tole. Uživajte. Have a point of first contact with the piece, so I would just say just to totally enjoy it. To je bil veličasten zaključek morja simfoničnih skic Claude Debussyja. Ob razmišljanju o tej mojstrovini smo poslušali odlomke izvedbe simfoničnega orkestra RTV Slovenija z Antonom Nanutom. V četrtek pa bomo to mojstrovino slišali na 7. večeru kromatike, na katerem bo nastopil tudi čembalist Jean Rondeau. Izvedel bo Concert Champêtre za čembalo in orkester Francisa Polenka. Vabljeni torej v Galusovo dvorano na koncert ali pa k poslušanju neposrednega prenosa na programu Ars. Dan pred koncertom najdete na spletni strani programa Ars in vaši izbrani aplikaciji za podcaste.